Lepo pozdravljeni. Danes smo se zbrali kar v velikem številu, sem zelo vesela na tem mestu. Najprej bom pozdravila Matejo Žlogar in Vuzem Tjašo. Pozdravljeni obe, danes smo se tri dame spravile na kup, ker smo se odločile, da poženemo prvo korenino, pač en člen je samo ta dogodek za živi kot živi človek, ko se bo zgodil 3.7. v Ljubljani. In v bistvu je to samo ena veja vsega tega, kar prihaja in da začnemo res na nek način odkrivati, kaj živi človek sploh pomeni. In a ne, Mateja, fascinantno se nam zdi in vsem nam, da zdaj, ko smo začeli odkrivati nove linije, ko v bistvu vedno, ne, tudi porod, ko se začne na začetku zelo aktiven pa težek, ampak potem na koncu pač se nekdo rodi, pride novo življenje in tako je zdaj v bistvu tudi začel živeti ta živi človek. In ja, zdaj so te poporodni krči in je zelo velik odziv, tako pozitiven kot negativen, ampak to je super, zato ker na ta način vidimo, da so se ljudje začeli prebujati in negativnih komentarjev praktično ni. V bistvu je to samo neko priznavanje, da se nekaj rojeva, a ne? Tako da jaz bi v prvi vrsti se tebi zahvalila, da si se odločila, da boš šla v to stvar. Imaš moč, imaš znanje in imaš strast do tega, da daš ljudem to, kar mi v tem trenutku najbolj potrebujemo, čeprav se v večini tega še ne zavedamo, ker ne obsojamo, bomo dali pač informacije in rešitve na plano, potem je pa pač od vsakega posameznika odvisno, kaj bo s tem naredil, v bistvu kako si bo svojo neko odgovornost v življenju skriral. Tjaša, jaz tu tebe lepo pozdravljam. Ne poznava se še, sem pa pogledala tvoje delo in moram reči, da si imaš drugo komponento te ženske moči, jasen fokus, to, kar komunicirate, je podkrepljeno z vsemi dejstvi, tako da ni to nek balast, ki ga vidimo na vseh koncih in ga je zelo velik. Tako da, evo, Mateja, jaz ti predajam besedo. Tjaša Vuzem bo tudi na tem dogodku imela svojo linijo pravna inicijativa, upam, da sem prav povedala, če ne, me prosim popravta. Tako da, Mateja, predajam ti besedo, da poveš, zakaj smo se danes tukaj zbrali, kakšne rešitve boš ponudila na dogodku, komu je ta dogodek namenjen in v bistvu, zakaj se je začelo rojevati to, kar bomo danes predstavili. Lepo pozdravljeni vsi, predvsem pa našo gostjo. Jaz sem zelo vesela, Tjaša, da se je odzvala mojemu povabilu. Jaz sem se odločila iti naprej v tej stopni mojega zavestnega delovanja, ne glede na vse, kar se dogaja ta trenutek, moramo nekaj razumeti. Ko enkrat prevzameš svojo lastno odgovornost za svoje življenje, se začne najbolj čudovito potovanje v samem življenju. Predvsem, če želimo nekaj narediti, nekaj spremeniti, moramo narediti ta prvi korak. Ta se pa vedno začne tako, da ustaneš in narediš prvi korak zavestno odločitvijo, da boš spremenil svoje življenje, svoje delovanje, svoje mišljenje. To je zelo, bom rekla, jaz sem šla čez te stvari, in vem, da ne moreš napredovati ne v zavedanju, ne v delovanju, dokler ne počistiš določenih stvari v sebi. Da začneš spoštovati samega sebe, da začneš spoštovati družino, iz katere izhajaš. In jaz sem že v objavi, v povabilu napisala 4 vprašanja in bomo šli kar po vrst. Kaj jaz sam lahko naredim zase in skupno dobro? Mislim, da je glede na vse skupaj, kar se nam ta trenutek dogaja, to izjemno pomembno vprašanje. Ne, da pričakujemo, kaj bo nekdo drug naredil za nas in namesto nas. Tako, kot smo si bili navajen, a ne, ko si izgubil službo, zdaj, kako bo država poskrbela svojim inštitucijam zame, če je bilo karkoli v šoli narobe, kaj bojo v šoli naredili, da bo mojemu otroku dobro in tako naprej in tako nazaj. Tudi v, recimo, kdor je v podjetništvu, zelo dobro pozna razmere,
Tukaj ni, zdaj bo pa nekdo drug pomagal, tukaj samo staneš in takrat se začne največje dojemanje, kaj pravzaprav se dogaja, kdo v bistvu smo, kaj lahko mi sami naredimo. In tukaj sem jaz nekako začutila, ker poznam tudi Tjašo in njeno delovanje, ona, vam povem, to je ženska, ki je šla čez vse te, bom rekla, ovire, ki je šla samo sebe do svojih spoznanj, do svojih ugotovitev in našla svoje poslanstvo in zdaj deluje v bistvu, ne bom rekla po celem svetu, ampak je pa s celim svetom povezana in pozna zadevo iz prve roke, tako kako delujejo po drugih deželah, kako se tam ljudje soočajo s temi preporodi, s krizami in tako naprej. In bi jo jaz kar pozvala, da se pridruži v tej debati. V bistvu danes to ne bo predavanje, ampak bo prenos izkušenj iz, v bistvu iz prakse, da boste tudi vsi tisti, ki vas je ta trenutek strah in ne veste, kako naprej, dobili neko polnomočenost, da boste šli z lažjim srcem, z lažjim zavedanjem čez vse tole, kar nas pač zdaj čaka, se sami vidite, kaj zdaj objavljajo mediji, da se bo kar vsak čas spet začelo in tako naprej. Zdaj pa, kaj se zgodi, ko grem jaz v takih razmerah iz cone udobja? Kakšne so posledice? Kaj je moja odgovornost? A ne, imamo pa vsi možnost začeti z nule in gradimo do točke, kaj ti je prioriteta? Čas ali denar? Ne moreš pa imeti oboje. Jaša, izzivam te k... Ja, hvala za debati. Okay, hvala za povabilo. Mateja, jaz sem se priključila kot Tjaša, torej danes ne govorim v imenu CISPA, to se pravi civilne inicijative slovenskih pravnikov, katerega sem organizirala. Ja, res je, tudi pridružila sem se že od vsega začetka, tako sem začutila mednarodnim strujam, mednarodnim odvetnikom in pa aktivistom, pa tudi zdravnikom. Res je, Mateja, sem povezana pa z vsem svetom, kar z vsem. Torej vsi kontinenti so prisotni na naših srečanjih vsak dan, ves čas. Ja, kje naj začnem? Zdaj, ja, moja pot, mogoče čist nekaj kratkega o sebi, moja pot je pot podjetnice, tako da je meni verjetno ta moment malo lažje kot številnim drugim. Druga stvar, zaradi katerega mi je osebno lažje, je to, ker sem pač starejša in sem že nekaj izkušenj v tem življenju nabrala. Kot podjetnica veste, da v tem času od osamosvojitve do zdaj smo šli preko sponov in padcev, a ne, ker takrat gradila se je Slovenija tako ali drugače. Tako da ni bilo vse gladko, ne? In tukaj le smo se srečevali podjetniki z različnimi izzivi, ki smo jih morali obvladati, če smo hoteli obstati. Ne? Dejansko sem že 32 let v tem poslu, se pravi jezikovno šolo imam kar veliko, zdaj počasi usiha, namerno, ker sem želela in začutila ta klic, a ne, in to je bil klic kot moje poslanstvo, tako da sem rekla, ustavim podjetniško žilco v smislu pridobivanja denarja, pridobivanja materialnih dobrin in se bom posvetila popolnoma aktivističnemu delu. A ne. To je moja odločitev, zaradi tega tudi ni potrebno nekega aplauza ali česar koli drugega. Enostavno, ko človek tako začuti, potem tudi nima več nekih strahov,
kaj bo, kako bomo šli naprej. Jaz sem preko teh dveh let vedela, da se bo nekako zgodilo, kar se mora zgoditi, tudi teh leti, dveh letih ni bilo lepo, tudi z finančnega vidika, čeprav si morda kdo misli, da sem materialno zelo dobro preskrbljena. Ne, nisem bila, ker sem pač imela neke investicije pred tem. Ampak sem zaupala v tisto dobro in da delam prav, a ne? Da je pot prava in tako so se mi potem tudi na tej poti odpirale različna vrata, veste, mogoče se mi je to ta materialna vrata, ne, zaslužkarstva so se mi zaprla popolnoma, so me dala na veliko preizkušnjo, ampak odprla so se mi pa druga vrata, vrata v svet in vrata do čudovitih ljudi, do velikih spoznanj in do velikih uvidov. In to ne more nadomestiti prav noben denar. Ne? Tako da sem v bistvu hvaležna za to obdobje, koronsko obdobje in tudi za vse te izkušnje, skozi katere sem morala iti v tekom dveh let pa pol. Torej, smo vedno, vedno postavljeni pred odločitve. A ne? Ljudje se pa zelo neradi spreminjamo in če bi nagovorila torej večino, najrajše je tako, ostanemo pri tem, kakor je. Ampak zdaj, če kdaj, ni ta čas. Zdaj je čas za res korenite spremembe v svojem življenju. Tudi sama sem razmišljala, ali res hočem vse predati, ne? Vse dati stran. To je le moje življenjsko delo, veste, 32 leta. Ne? In sem videla, da je ta čas. Tudi druge se pogovarjamo z skupinami različnimi po svetu, se pravi, kot pravim, predvsem z odvetniki in ostalimi, tudi ostali zdaj delujejo na velikih spremembah najprej pri sebi. Se pravi, začeli so iskati, na kak drugačen način bodo živeli. Se pravi, kako se bodo umaknili iz tega sistema ven. Vam povem za enega odvetnika kanadskega, ten velik odvetnik je vložil tudi eno zelo pomembno tožbo v Kanadi. On se seli, on se vseli oziroma se je že preselil in je razlagal, kako je to šlo na hitro, 1, 2, 3 in je v Peruju kupil ogromno, ogromno zemlje in bo ustanovil kot neke vrste samo oskrbo zase. Smo vabljeni tudi mi, tako da mogoče kdaj grem. Ne, se hecam, bom kar tu ostala. Ja, na ta način. Se pravi, on gre iz svojega posla. On je bil uspešen odvetnik, a ne, v Kanadi. Bo pustil vse, res je, boste nekateri rekli, mi nimamo teh možnosti, finančnih možnosti, zagotovo jih on očitno ima, ampak kljub temu mislim, da zemlja tam ni tako draga, da se je nekako znašel in tako se moramo tudi mi s tistim, kar imamo, a ne, poskušati znajti in iti, enostavno res iti iz tega sistema ven. Predvsem je zdaj potrebno postati samooskrben in res ni, prav ničesar se ni treba bati, ker se bomo mi, ki delujemo v tema, ne, se nas je kar nekaj aktivistov, se povezujemo, Mateja veliko dela na tem in tudi ostali aktivisti, prav na samooskrbi, na tem, da se bo imelo izven tega in zdravnika in ne vem, kmeta in kar bomo pač potrebovali. Ampak seveda je potrebno se soočiti s tem, da ne bo več te cone ugodja. Mogoče ne bomo imeli televizije, a ne? Ampak jaz sem prepričana, da bo pa življenje toliko kvalitetnejše. Recimo mamica, marsikatera mi reče, ja, pa otrok ne bo hodil na on tečaj, pa na tretji čaj, pa ne vem, ker tako smo vzgojeni, ne? Mislim, zdaj smo v vojni. Kaj, so v drugi svetovni vojni razmišljali, ali bodo njihovi otroci bili na, ne vem, tem in unem in drugem tečaju ali karkoli pa že je. Zdaj je popolnoma drugačen čas, čeprav ne slišimo streljanja. Ne, je nevidno, a ne? Ampak je tukajle. In tu je ta težek prehod,
ljudi v glavi, da razumejo, da je ta vojna nevidna vojna, vojna nekih virusov, ne, in ki niso ki se jih ne da dotakniti, ki se jih ne da tukaj le pričarati. In to je najhujše, kar se nam lahko zgodi, ker ljudje ne verjamejo. Ampak mi, ki smo zaveščeni, pa vemo, kaj se dogaja, in naša pot je, da jih zbudimo, ljudi, in da jih prepričamo, glejte, ni strahu, mi gremo samo na boljše. Ena vrata se bodo zaprla, 10 se jih bo odprlo, pa še okna zraven. Tako da res le pogumno. To hvala, zazaprla. Tjaša. Zelo dobro si povedala, tudi o zakulisju podjetništva, a ne, kaj vse potegne za sabo, ko greš enkrat ven iz cone obdobja, potem je treba poskrbeti, da dovolj zaslužiš za račune, za, recimo, če si veliko na terenu, da imaš za nafto, za stanovanje, za vzdrževanje, kje so še ostali stroški, ki se jih sploh ne da predvideti. In že Mahatma Gandhi je rekel, to je znameniti stavek, bodi sprememba, ki jo želiš videti v svetu. Vedno se začne najprej pri sebi. Zdaj nam je Tjaša lepo predstavila. Po celem svetu se dogaja reformacija našega uma, naše zavesti, da v sistemu ni rešitve, ker smo ujeti v nek kalup, in ko greš ti ven iz kalupa, se v bistvu začne tisto pravo življenjsko potovanje, ki nam da tisto širino. A ne? Ampak ta širina zahteva tudi prevzem naše lastne odgovornosti in ne kazanje s prstom na drugega, ti boš to naredil, ti boš ono naredil. Ne, kaj jaz lahko naredim, da nam bo vsem skupaj dobro. A ne, to se mi zdi izjemno pomembno. Zdaj, a ne, ta samooskrba, o kateri se zdaj tako na veliko piše. Lejte, to ni modna muha. To je nuja za preživetje. Ker vedeti moramo, kdor je prebral knjigo Semena uničenja in mal spremlja dogajanja po svetu, recimo pred prvo svetovno vojno, kaj se je dogajalo med obema vojnama in predvsem po borznem zlomu leta 1929 v Ameriki, se je zelo nazorno pokazal, kakšne apetite imajo velike korporacije, in pa vse te velike familije, ki imajo, bom rekla, 90% denarja, moči, zemlje in tako naprej, ali pa ne vem, malo manj, ampak dejstvo je, da oni obvladujajo praktično cel svet. Zadnji dve leti sta pokazali, kaj v bistvu sistem je. Ne spoštuje življenja, ne spoštuje človeka, ne živali, sami vidimo, kaj se dogaja na nebu, a ne, to tudi ni več to, kar je bilo, kdor je dal pozivni sneg na analizo, vse je bilo noter, samo tisto ne, kar bi bilo treba, a ne, od vseh teh umetnih oziroma kemičnih medikamentov, a ne, to ni sestavina ledu. Sestavina ledu se točen ve, kaj je. Molekule vode, pa glede na stanje temperature, ali je to vrelišče, ali je to ledišče, ali pa je to tekoče stanje. Ne? In tukaj zraven aluminij, stronci in vse ostale težke kovine nimajo kaj početi. Ne? Se pravi, da se resnično nekaj dogaja. Mateja, zdaj bi jaz sem še klele nekaj dodala, sorry, ker sem te prekinila, ker se mi je zelo pomembno. Zdaj si omenila samo oskrbo. Ne? Ja. Glede na to, kaj se dogaja že zadnji dve leti, pa kaj še vse se bo dogajalo in vsi te pritiski, ki bojo, mi praktično moramo začeti razumeti, da mi se gremo celostno v samo oskrbo, a ne? Ne samo preko hrane, ampak da enostavno začenjamo odkrivati, kdo smo, zakaj smo tukaj, kaj je naš namen in kaj nam ta transformacija prinaša. A ne? V tej transformaciji, v kateri smo, je fajn vedeti, da ta samo oskrba, ki je zdaj tok razplantila se, da v bistvu gre tudi na nivoje naše energije, našega poslanstva, na naših vseh drugih elementov, da se mi sploh razumemo kot ljudje, kako mi funkcioniramo, a ne? Kaj naše telo praktično vse potrebuje. Mi zdaj recimo samo oskrbno gledamo to, da imamo mi hladilnik nafilan
In te stvari, to praktično ni samo oskrba, to je umetna, neka iluzorna samo oskrba, ki nam daje neko cone udobja, tako kot avto in vse stvari, ki imamo. A ne? S tem je nič narobe, ampak mi smo se v vsem tem notri zgubili. In ta sama oskrba, v bistvu, ko se zdaj komunicira, to ti zelo dobro razumeš, to so se mi vezan zelo dobro pogovarjale, bo na vseh nivojih. A ne? In tist, ki bo šel samo v samo oskrbo glede hrane, bojo drugi samo oskrbni elementi začeli pokati. Tako da to, kar se bo zdaj dogajalo, gre pa v vseh nivojih. A ne? Ja, tako je. A ne, samo oskrbni moramo biti predvsem v lastnem zavedanju, da na nas sloni kompleten sistem, ki nas uničuje z našo svobodno prevolitvijo. A ne? In to je najhujšega, ko enkrat dojameš, da si ti praktično za vse odgovoren, kar se okrog tebe dogaja. Zato pa veliko ljudi zelo rado kaže s prstom na druge, ker je ta odgovornost tako, bom rekla, strahotno velika. Ta odgovornost je tako velika, da moraš res biti zavesten v umu, da to odgovornost z vso odgovornostjo sprejmeš. To mi vemo, ko smo šli iz sistema, se pravi, jaz lahko povem lastno izkušnjo, ko sem bila javni uslužbenc, zelo dobro plačo, zelo lepo službo in sem imela ne 8-urni delovnik, ampak manj, res da je bilo treba včasih več delati, včasih praktično nič, se je nekako poglihalo, ampak ko sem jaz enkrat dojela, ko sem v svoji biti dojela, da jaz praktično kot javni uslužbenc nič ne proizvajam, kar bi mi dalo neko dodano vrednost, ampak da moja plača sloni na nekomu, ki dela za trakom. A veste, jaz s tem nisem mogla več živeti. Zato sem tudi dala odpoved, se podala na samostojno pot. Najprej sem imela odprto dopolnilno dejavnost na kmetiji, zdaj imam pa svoj SP. Kdor ima odprt SP, točno ve, kakšni so prispevki, koliko je treba skupaj napraskati enega denarja, da plačaš osnovne stvari. Ljubi moji, to ni 100 evrov, to ni 200 evrov, ampak je to preko 100 evrov, samo za stroške, a ne? In vsi, bom rekla, več ali manj od vas ve, da imam kmetijo, oziroma da imam odprto tudi KMG-MID, to je številka kmetijskega gospodarstva, svojo njivo, svojo dejavnost in jaz se praktično preživljam s tem. A ne? In glede na to, kaj se zdaj dogaja, je to, bom rekla, pa ko smo bili zaprti, je bilo kar težko na čase, a ne, da si spravo zadeve pod streho, tako kaj je mogel biti. A ne? In kdor misel, da to, kar se dela, da se ljudi zavešča, da se najame prostor, pokrije stroške in vse ostalo, lejte, vsak ima možnost sam probati na svoji koži in šele takrat lahko drugemu sodimo, a je ali ni, ali zadeva drži ali ne. Tako da, bom rekla, res ta čas, ki se zdaj dogaja, to je tak čudovit preporod, ki ne moramo nič več skriti, ne moramo nič več zatajiti. In če imamo kakršne koli travme vse, bolečine, ki ponavadi izhajajo iz otroštva, je zdaj čudovit čas, da to razrešimo. Zakaj? Zato, ker bolj ko imamo mi razrešeno svojo preteklost, lažje gremo potem čez te preizkušnje, ki nam jih nastavlja sistem. In bolj, ko si ti v miru, bolj, ko deluješ izven strahu, bolj, ko si pomirjen v sebi in veš, da za vsako stvar obstajajo rešitve, za katerimi stojiš ti in veš, da imaš podlago, na katero se lahko zaneseš, takrat šele ti lahko v miru zaživiš
in te potem ta tok nese lepo čez vse prepreke, čez vse vzpone, čez vse padce, zato si v sebi pomirjen. Pomirjen si pa takrat, ko si opolnomočen znanjem, zvedenjem, zato je pa treba študirati. In bom rekla, za kar nas vse tri, tako Tjašo kot Tivo, mi ogromno preštudiramo. Jaz bom rekla za sebe, čez dan sem na njivi, zvečer, ko pridem domov, vsa utrujena, se pa spravim še za računalnik, ali pa zdaj, ko imam telefon, ta mal bolj zmogljiv, študiram zakonodajo, študiram mednarodne pogodbe, se povezujem, se pogovarjam in delujem. Brez tega ne bomo mogli čez. Mateja, jaz bi te na tem mestu zdaj vprašala, ki je bilo tlele vprašanje, jaz sem jih premetno si zapisala. Ja. Glede na to, da imamo zdaj Tjašo, a ne? Pa to je v bistvu pravna inicijativa in vse te stvari, mi vemo, da se je ogromno stvari dogajalo, kar se tiče pravnih segmentov, ljudje imajo ogromno vprašanje in je bilo vprašanje na tem dogodku, glede na to, da bo Tjaša tam in da bojo konkretne rešitve ljudem na voljo. Kaj je kaj točno, to vprašanje je bilo tako 50-krat zastavljeno, zdaj v enem tednu, kaj to točno pomeni izstop iz sistema in ali je to res mogoče in kaj to praktično sploh pomeni, če lahko Tjaša poveš? Ja, zdaj sem poslušala pred kratkim tudi oddaja, intervju je bil, mislim, da je bil Matthew, pa dopisovali smo si, no, to je ta znan, renomiran Matthew Desmet, ja, in on je rekel, da ta sistem je tako ali tako usmerjen v to, da bo propadel oziroma se bo zrušil sam vase, a ne. Kdaj se bo to zgodilo, ne vemo. Je pa ustvarjeno oziroma trenutno se dogaja to, da delujejo proti samemu kapitalizmu, a ne? Ker vidimo, da se ruši srednji razred, največ, torej srednji nižji razred, želijo zrušiti. Druga stvar je pa, da mi to obdobje preživimo, najbolj nepoškodovani, a ne? In to pomeni, da se gre ven, lahko samo na svojem primeru povem, recimo, jaz sem zbrala v glavi pač točke, na kak način grem lahko popolnoma ali pa zelo v veliki meri ven. A ne? Torej, o samo skrbi smo že govorili, zdaj verjetno ne rabim v detajle razlagati, kaj to pomeni. A ne? Jaz živim na deželi, se pravi, tukaj bom naredila vse, da bom imela za preživetje. Delam na tem, a ne? Drugače imam pač to srečo, da lahko izstopim, se pravi, da nisem odvisna od tega, da grem ali ne grem v službo, hvala Bogu, ker sem pač naredila eno drugo odločitev, zato mi je to omogočeno, ni bila pa lahka. Drugače bi pa iskala možnosti, da bi nekako službo, ne, poiskali oziroma jo našli, ali enkrat sem že dala pobudo, da bi bil en portal, kjer bi se nekako tile, ki smo, ki vemo, v čem je stvar, a ne, dobivali, se pravi, tudi tisti, ki so podjetniki, ne, podjetniki, jaz vem, da se veliko jih zaveda, kaj se dogaja in bi bila to neka borza, se pravi ta job borza, a ne, in bi v tem sistemu nekako delovali znotraj, ne, znotraj. Ne bi bili v tem klasičnem sistemu, čeprav pravno, glejte, zdaj boste rekli, kako pa iz pravnega, pravno ta moment ne moremo ven iti, ne. Čeprav vidimo, da je že vse skupaj ena velika farsa. Ne. Odvetnike te tuje, ko poslušam, to so strokovnjaki, vsi so eni doktori znanosti na svojem področju, ma že leto pa pol, dve leti niso dobili nobene tožbe, ne. A veste, kaj to pomeni za njih, a ne? Torej, delajo neutrudno in vemo, da je sistem tako narejen, da so in odvetniki in sodniki, sodišča so politično orientirana, se pravi, je močna povezava politika in sodstvo, a ne?
Tako da tukaj, po moje, ni pričakovati kakšnih velikih sprememb. Mi bomo morali sami to ustvariti. Zdaj, kako bo to potekalo, kakšni bojo koraki, je ta moment težko reči. Vsekakor bo pa masa tista, ki bo dala svoj glas in bo povedala, na kak način bomo šli naprej. Jaz vem, da se tudi nekateri naši, pa ne govorim slovenski, ampak tuji, odvetniki pogovarjajo o naravnem pravu, a ne? Smo vse pogovarjali. In če ste v tribunalu kaj zasledili, je bilo tudi, mislim, da je enih parkrat omenjeno naravno pravo. Vendar sama bom rekla, da ga ne poznam, tudi večina odvetnikov, ki so v sistemu, ga ne poznajo. Smo pa skupaj zbrani ljudje, aktivisti in ostali, ki pa smo odprti za vse stvari, ker ta moment je vsaka najmanjša bilka potrebna, da se jo oprimeš, ne, in zagrabiš. Tako da tudi to zelo pozdravljam, kaj dela Mateja, da se tako poglablja v sicer zdaj še vedno v te zadeve, ki so v sistemu, a ne, ampak tudi ostale že istočasno. Ne. Kot je rekla Mateja, mi moramo biti opolnomočeni, moramo biti seznanjeni in jaz bom vesela, ko bodo tudi prišli tisti, ki se s tem na to spoznajo, predstaviti naši stroki, se pravi našim odvetnikom, ta drugi pogled oziroma drug način, mogoče se bo našel. A veste, tako na ta način to poteka, ne? Ne more pa to od danes do jutri. Kaj jaz mislim, kaj izstopi iz sistema? Ja, čim manj imeti kontaktov z njim, kolikor se le da, zmanjšati na minimum in se povezati v tem kraju, kjer se živi z ljudmi. Ne? To delajo na primer v Nemčiji, že dlje časa poznam skupine, kjer imajo vse že postavljeno, ne? Imajo zdravnika, imajo, ne vem, kmeta, imajo učitelje, imajo vse, taka skupnosti so, se dobivajo in delajo na tem, da ko bo prišel čas, bodo pa stopili skupaj. Ne? To je tako v tišini, ne? Ker tam je nekako še dosti bolj rigorozno, kot je pri nas. Pri nas ni tako rigorozno. Čeprav se nam zdi, da so bili ti lockdowni, ne vem kaj, vse res obupno omejujoči, vendar je tam, a veste, če rečejo maska gor, je maska gor. Ali ste pa v zaporu, a ne? Se to verjetno veste. Ja, nekje je bilo grozen. Meni je tudi zapovedala, ko ona pa živi na Cipru in smo imeli ravno zdaj srečan in rekla, ti ne veš, kako je bilo pri nas. Mi smo bili dobesedno zaprti v stanovanje in če si hotel iti ven, si mogel najprej pač narediti ta test in potem si mogel na eno posebno številko poklicati, se logirati in so ti dal, ne vem, 50 metrov od hiše si lahko šel in če so te najdel 50 metrov, da si bil več, pač da si šel čez to mejo, da so te praktično odpeljali v zapora. Ne? Mateja, zdaj bi te pa jaz na tem mestu vprašala, to, kar je zdaj Tjaša ful dobro povedala, da v Nemčiji že imajo postavljene te stvari, da imajo in zdravnike, in za šolo, in vse te alternativne zadeve. Ti to si zdaj začela tukaj pri nas dejansko preko tega projekta sestavljati nov temelj. Tega, kako je rekla Tjaša, pač ni možno čisto izstopiti za enkrat, ampak da postopoma gremo na neke svoje nivoje in si naredimo vzporedno realnost, ki bo šla nam v prid, da ne bomo obremenjeni. Kaj dejansko ti zdaj počneš, Mateja, in kaj glede tega boš tudi na dogodku predstavila in kako boš ti to povezala? Kaj dejansko ti ustvarjaš? Jaz sem že večkrat dobila, bom rekla, od ljudi namig, da naj se že zbrcam iz cone udobja in naredim tisto, za kar sem bila poslana tukaj v Slovenijo. Kako si kdorkoli to predstavlja, meni čisto vse en, jaz vem, kaj moram narediti in bom povezala celo Slovenijo z vsemi inicijativami, naredila bom spletno stran, kjer bo vse to združeno. Mi imamo tudi izjemno podlago oziroma pomoč v ljudski pisarni, kjer se naši členi res trudijo s tem naravnim pravom in postopki, kako dejansko bi mi lahko izstopili iz sistema.
Zdaj pa marsikdo se bo ob to spotaknil, pa bo rekel, zakaj pa niste vi že to naredili? Jaz vas bom pa vprašala, zakaj pa niste vi že zraven pristopili, pa nekaj za to naredili? Najlažje je stati ob strani, kritizirati, šimpati, pljuvati in čakati. Ne, dovolj je bilo tega čakanja, konec je s tem čakanjem. Tjaša je lepo povedala, po celem svetu se ljudje organizirajo, sodelujejo, delujejo, prevzemajo odgovornost. Prevzemajo odgovornost za lastne odločitve. Samo rešitev, druge rešitve ni. In več, ko nas bo, večja bo naša moč. V soboto vam bo Marjan predstavil, kako te zadeve funkcionirajo. Je pa res, da je treba imeti določeno znanje, biti raziskovalec, kar pomeni iti iz cone obdobja in nekaj za to narediti. Mi imamo ljudi. Se spomnite lanskega protesta, ko je bilo 100 000 ljudi na ulicah Ljubljane in so pričakovali, da bojo policisti stopili na njihovo stran. In je kakšno razočaranje je bilo, ko niso. Vam jaz povem, zakaj niso. Ker je bilo to umetno ustvarjeno in ljudje še niso v zadostni meri prevzeli odgovornost. Policisti, zdravniki čakajo na nas. Oni imajo pa vso pravico čakati na nas. Zakaj? Zato, ker nosijo izjemno pomembno vlogo za naše zdravje in oni ne morejo kar čez noč prestopiti iz sistema na našo stran. Veste, zakaj ne? Ker je še vedno treba račune za elektriko plačati, račune za vodo plačati, nategujejo nas stavnim zemljiščem in tako naprej. A nas je že toliko, da mi lahko finančno podpremo njihovo delovanje? Nas ni, a ne? Nas ni pa zato, ker še vedno prelagamo odgovornost na druge. In v temu je rešitev. Ampak zakaj prelagamo odgovornost na druge? Ker nas je strah. Strah nas je pa zato, ker se še nismo odločili zavestno delovati. In ko se ti enkrat zavestno odločiš delovati, stvarstvo vedno poskrbi, bom kar tako rekla, pa ne glede na to, kaj si kdo misli, vedno poskrbi, da so vam vrata, kamor greste, odprta. To mi vemo, ko že zavestno delujemo, kažemo vam, kako je treba delovati, ampak ljudem še kar ni jasno. Oni bi sistem, oni bi tako delovali, oni bi v redu, lejte, se lahko pa sestavimo dva svetova. Mi bomo šli v eno smer, vi pa pejte v drugo smer. Vso pravico imamo tako delovati. S tem, ja, da ne škodujemo eden drugemu. Tu bi te dopolnila, ne? Mogoče samo je treba razumeti tudi ta razvoj, ki je bil v teh 30 letih pri nas, ne? Če gledamo čisto iz šolstva ven, oziroma še več let se to dogaja, sem zadnjič res tudi prav raziskovala, tega raziskovanja mora biti zelo veliko, res vsakemu priporočam. Namreč Sorosove univerze, prav sem šla googlat in sem želela priti do dna, kje so, kaj so, kak delajo. V glavnem, mimo grede, no, ampak vse ni slučajno, ne, sem pa izvedla od ene moje prijateljice dolgoletne, ki je delala v vrtcu, da so Soroševi programi že upeljani že veliko, veliko let že v vrtce, a veste? Soroševi programi. In kaj proizvajajo, kaj proizvaja Soroš in njegova kompanija, ne? Ene robotke, ki so sposobni samo kimati, ne? In niso pripravljeni prevzeti inicijative v lastne roke, a ne? Slepo sledijo in niso se pripravljeni vprašati, a je to res ali ni res. Dejansko zato vidimo toliko mladih, a ne, ki ne ve, o čem je stvar.
Oni so nekako še najbolj v tem sistemu in smo se spraševali, kako to, da so tako v tem sistemu, mi, naša generacija, bi bila že zdavne na cesti. Jaz sem prepričana v to, pa ne sam, da bi bila enkrat na cesti, ampak bi tam bila tako dolgo, dokler ne bi nekaj naredili. To vem. Ja, to je sistem, ki jih je spravil v to stanje popolne zamegljenosti v glavi in samo nekega kimanja in upoštevanja. Se veste, ne vem, jaz srečujem te določene mlade in to je tako obogljivo, tako nima svojega mnenja, da mi je grozno. A ne? To je ta generacija, to so te generacije. In takšna generacija si težko ustvari svoje mnenje, če je bila ves čas učena drugače, po drugi strani so ji pa tisti drug del možgana, ne, pa nekako zameglili še za temi igrcami in z, se vemo, kaj se po to spada, računalniki, stik z naravo nobeden, odtujitev od sebe, 100%, ne samo se od sebe, tudi od drugih ljudi. Ne? In zdaj imamo opravka z to generacijo, s temi generacijami. Zato je tako težko jih spraviti k razmišljanju, da bi začeli delati pri sebi, ker tisto, jaz grem stani si seba, to je samo najprej in prvo, kaj jaz lahko zdaj, karte imam takšne, to, variante, opcije, levo, desno, pogledati, aha, kaj lahko naredim, kaj so moje možnosti in grem v akcijo. Oni pa čakajo, da bo nekdo drug mogoče rekel, ja, on je pa tudi že šel, pa ona je tudi že šla. Ne, ti pojdi samostojno, sploh če imaš toliko znanja, če si si ga pridobil tekom časa in novic je veliko, ker objavljamo, ne vem, marsikdo objavlja in se trudimo in prevajamo že ves čas, tako da iz tega bi si lahko že ustvarili neko svoje mnenje in prišli do tega, da zdaj je high time, skrajni čas, da pogledamo svoje adute ali ne adute in se odločimo, črto potegnemo, koliko jaz lahko se osamosvojim, koliko moram še biti noter, kaj lahko naredim. To je bistvo, začeti pri sebi. Ne pri drugih, ne čakati na druge, kdaj bodo drugi. Zdaj ti si, tako kot si rekla, ti si sprememba, zdaj ta moment. Ne jutri po jutršnjem, zdaj. Ja, zdaj bo treba res, pač ni več časa, ne? Že včeraj je bilo na nek način prepozen. Ful si je lepo to povedala. Mateja, zdaj bi te jaz vprašala še na nekje za konec, pa potem ti narejte epilog. Zdaj, ko sem gledala ravno, sem začela malo gledati, pač kaj mediji komunicirajo in dejansko hrana bo šla še trikrat gor, elektrika bo šla še trikrat gor, ogrevanje. Točno so že povedali, po katerih segmentih bo šlo in glede, če znamo puzzle sestavljati. Jaz mislim, da smo, da imamo intuicijo, pa da smo inteligentni, da junija že to govorijo, a ne, pa da v bistvu je včeraj upravnik rekel v blokih, da nimajo ponudnikov za plin in tako naprej. Kaj je glavni element, glede na to, da nam junija že to komunicirajo, a ne, pa vemo, kje je šele september, kaj je glavni element poleg samooskrbe, kaj boš ti naredila, da boš v bistvu te stvari imela na nek način urejene, da boš pozim lahko imela ogrevanje, da, a ne, jaz recimo sem imela zadnjo položnico februarja 300 evrov, pa sem v bloku, v dvosobnem stanovanju in vem, da se bom pač od tukaj mogla izseliti, ker ne mislim plačevati 700-800 evrov na mesec samo za ogrevanje. Kaj je glavni element poleg samooskrbe, Mateja, da se zdaj pripravimo in da začnemo res jasno razmišljati, kaj bomo naredili zdaj? Ja, mi imamo eno srečo, da smo v hiši, da imamo ogrevanje na drva, da imamo tudi ravfunk v hiši, kamor lahko priklopimo tudi kiprbuš, se pravi, da lahko tudi na kiprbuš kuhamo. Naši sosedje imajo električno centralno na hiši in če ste v dobrih odnosih, se lahko dogovorite tudi za električno napeljavo, da vam dajo pač elektriko, ker zdaj ti, ki so bili zadnji, ki so montirali te celice električne na hiše, menda jim nič ne plačujejo več v sistemu viška električne energije. Se pravi, glejte, to so vse možnosti, zato je pa delovanje
v skupnosti tako izjemno pomembno. Ne, recimo, jaz bom imela dovolj hrane, sosed ima elektriko, un sosed ima gmajno, in lahko na ta način en drugmu pomagamo. Ne bojo vsi izgubili služb, tako da bom rekla, lahko plačevali določene storitve, ampak to, da nam pa delajo take podražitve, pa diši že na inflacijo. In to ono hiperinflacijo, ki smo jo že dali skozi. Jaz se spomnim, bom rekla, ko sem bila v srednji šoli, kaj se je dogajalo, to je bilo tam od 86. 87. leta naprej do leta 91. 92. ko je bila hiperinflacija in to je bilo noro. Če ni iz denarja, takoj pri to, ko si dobo plačal, praktično si se pod nosom obrisal. A ne? In tako bom rekla, lejte, tukaj je pa zdaj na nas. Tisti, ki so v blokih, sami vemo, da je možno od zunaj namontirati raufanke, se pravi dimnike in priklopiti kiperbuše. A ne? Si lahko kuhamo, si lahko grejemo in v bloku recimo sploh ne rabiš ne vem koliko kurt, ker je to v bistvu z večjih strani so te stanovanjske enote in edino, kar je problem, je ta zonalni del, notranji se pa že itak samo od sebe greje. A ne? Kar se tiče prehrane, če bo hrana toliko draga, kakor zdaj kaže, bo treba... Ja, zdaj, če pogledamo, Mateja, je meso, ne, te, ki sem ga jaz ponovat, ko moj sin pride na kosilo, ta piščanc, ki sem ga jaz kupovala, je bil prej, ne vem, 3,90 €, včeraj sem šla, je bilo 8,09 €, in zdaj sem rekla, da bo šlo še krat 3, se pravi, mi lahko pričakujemo, da bomo za nekega piščanca, ko smo prej dali 4 €, praktično plačevali okrog 25 €. Ja, tega se stavno zavedamo, ne? Te cene so prenapihnjene. To je v bistvu umetno ustvarjanje krize, zato da se ljudje držijo v strahu, v šahu in glede na to, da se pripravlja tudi ta UTD, se pravi univerzalni temeljni dohodek, kar pomeni, če boš priden, boš lahko to, to in to. Zdaj je pa na nas, ali bomo mi se šli to igro, ali se bomo povezali med sabo, pa bomo rekli, ne rabimo vas. Tako je. A ne? Na nas je. Lejte, Tjaša ima izjemno veliko informacij. Ona ve, ker ni samo locirana na Slovenijo, ampak ona ima informacije iz celega sveta in povsod se ljudje prebujajo in združujajo in si pomagajo. V Sloveniji bomo mogli dati pa povšijo na stran, ali pa jo prašparati za pozim, da bomo kurelzno in se iti neko spoštovanje med nami, podporo, brez ega. Tisti, ki bojo pa pač gojili ego, pa ne igrajo po svoje. Na nas je. Mi imamo toliko zemlje, pa take možnosti, da lahko tudi pozim pridelamo zelenjavo, solato, krompir, korenje, vse korenovke, ker zemlja se nikoli toliko ne ohladi, niti po zim, ne, če imamo pokrito, da se lahko to pridela in imamo za samo oskrbo doma. Imamo kmetije, ki imajo ogromne rastlinjake, povežimo se z njimi, namesto, da pod ceno prodajajo korporacijam, ki potem 5-kratno, 6-kratno naprej prodajajo. Pejmo k njim, pa mogoče bojo za še enkrat višjo ceno prodali, pa bomo vsi zadovoljni. Mi, ki bomo dobili prvensko hrano in oni, ki bojo lahko stroške pokrili. Ne rabite 5-krat, 6-krat dražjo hrano kupati. A ne? Ampak seveda, treba je umsko celostno dozoreti, da bomo sposobni narediti družbo, ki bo samo oskrbna. Tako v delovanju, tako v prehrani, tako v pomoči, tako v sodelovanju, in tukaj je naša največja moč in tega se obstoječi režim boji, ko zlot križa. To moramo vedeti, zato nas tako pritiskajo. Jaz ja, se bolj, ko nas bojo pritiskali, bolj se bomo mi prebujali. Ne? In jaz sem vesela, da se pritiska, ker tako, kot smo rekli,
to, kar se, a ne, Tjaša je dobro rekla, mi smo v vojni. Ljudje se ne zavedajo. Jaz imam okrog sebe kup prijateljev, prijateljic, bivšega partnerja, ki se mi smejijo, pa imamo tudi kup enih profilov, klede gor na Facebooku, ki se vsem nam smejijo, ampak v redu, ne? Mi se s tem ne bomo obadali, bolj, ki se smejijo, bolj pač smo mi tudi slišani in videni, tako da se jim zahvaljujemo na tem mestu za vse komentarje, ker vsak komentar je zelo dobrodošel, a ne tako, kar pravijo, za vsakim dobrim konjem se kadi in za nam se bo dejansko kadil, pa ne zato, ker bi hotel egotripično karkoli dokazvati, ampak samo zato, ker razumemo in ljubimo življenje in mi bomo živeli, ker se bomo tako odločili. In ko se odločiš, se odpre 1000 vrat, ne glede na to, katera se zaprejo. A ne? Tako da, Tjaša, pa Mateja, za konec bi jaz v bistvu še en povzetek naredila. Tjaša, ti boš dejansko na tem dogodku tudi dala konkretne rešitve, še poleg tega, kar smo danes povedali, na področju, kako ti obvladaš. Mateja, kaj še ljudje lahko tam pričakujejo in čemu dejansko z eno zavestjo bojo prišli in z drugo odšli? Kako boš to interpretirala, so me vprašali? Jaz bom tako rekla. Manj, ko boste pričakovali, več boste dobili. To je dejstvo. Ker več, ko človek pričakuje, bolj razočaran. Ker želi čudež, ki ga nosi v sebi in ga druge ne more dobiti. Lahko pa dobi usmeritev, konkreten smerokaz, kam lahko gre. Zato, da se opolnomoči, opogumi in da dobi v sebi tist center, ki ga bo vodil čez vse te prepreke in te sistemske nebuloze, ki se zdaj dogajajo. Jaz sem lahko z lastnih izkušenj povem, jaz v teh 2 letih nisem pričakovala nič. Bila sem pa nedotakljiva. Tako na tržnici, kot na cesti. Jaz sem imela samo vedno dokumentacijo v avtu, da imam svoj SP, da se ukvarjam s hrano in oni mi ne morajo preprečiti dostopa do moje zemlje. A razumete? Ko ne pričakuješ nič, dobiš vse. In tudi tukaj na dogodku bom jaz poskrbela, da boste dobili konkretne informacije. Ampak jaz vam jih ne bom dala. Sami boste prišli do njih. In tudi ljudje, ki bodo tam s temi informacijami, zelo dobro jih boste mogli poslušati, da boste te informacije slišali. Ker jaz vidim, kaj se zdaj dogaja. Tako, kaj je rekel mali princ. Če hočeš videti bistvo, moraš gledati srcem, ker je bistvo o čem nevidno. In ko se ti enkrat povežeš s tvarstvom, s praizvorom, tam so vse informacije. Kaj mislite, kako so delovali Einstein, Tesla in vsi ti veliki geniji? S to povezanostjo. Je pa še eno dejstvo. Več, ko nas je srčnih ljudi povezanih, da se v živo spoznamo, večja je naša moč. Na tem dogodku bodo tudi ljudje, ki so izjemno javno postavljeni. Razum, zato na ta dogodek pridite zelo dobro pripravljeni. Predvsem tukaj noter. Jaz bom govorila samo še iskreno in direktno. Ker je dovolj ujčkanja, dovolj je manipulacij, dovolj je vsega, čeprav jaz manipulacij nikdar nisem delala, ampak vidim, kaj se dogaja. Ljudje pričakujejo čudež, ki ga nosi vse. Jaz tega čudeža ne morem dati. Direktno vam bom povedala. Nobeden tukaj od nas, ki smo danes, od nas treh, ki smo prisotni tukaj, tega čudeža ne moramo dati nobenemu. To lahko samo vsak sam iz sebe ven. Boste pa dobili nova znanstva, nova prijateljstva in konkretne kontakte, ko boste rabili, kar boste rabili, da boste imeli kaj v roke zavzeti. Ampak na vas je pa odločitev, da to odločitev sami pri sebi sprejmete. Jaz pa nobena od nas treh namesto vas ne more tega narediti. Jaz vem, da je to težko poslušati,
Tudi jaz sem to težko poslušala, ko so mi govorili določene stvari, ampak ko človek dojame, je samo hvaležen za vsa spoznanja, za vse, kar ti prinese življenje, zato ker je to tvoja nadgradnja samega sebe. Dobro, si to zdaj povedala, Mateja, dejansko se bo kreirala nova družba. Ne? Mi se bomo in tudi tam, ko boste na dogodku. Jaz vem, ko sem veliko dela na te zadeve, pa vse jim pridemo, pa nas je veliko, pa se ljudje potem držijo vsak za sebe. Dejte tam, vse bomo to povedali, tam, ko bomo sedeli, veliko nas bo. A ne? Imeli boste tudi stojnice, kjer boste, pa to ne bojo navadne stojnice, to bojo v bistvu male te kmetije in mali te privatniki, ki bojo v bistvu vam na voljo, ko noben drug ne bo hotel pridati, zato ker mi ne bomo imeli nobenih testov in nobenega stranja na vratih, ne bomo kazali, da bo nekdo nam pralen stroj popravil. Dejte tam s tistimi, ki boste, dejte se pogledati v oči, dejte se objeti, predstavite se, pa začnite komunicirati med sabo. Mi smo se nehali sploh videti. Mi se sploh ne vidimo. Ja. A ne? Dejmo to mečka nazaj vživeti in ko boste to začutili, da so ljudje okrog vas, a ne? Dobiš voljo in strast do življenja nazaj in enostavno greš na drug način naprej. Ja, ti si pa še nekaj povedati. Me prav veseli, no? Ta strah, ne, mogoče bi se še navezala, to sem želela, pa prej sem želela tudi povedati, da ne želim strašiti, ampak bom še neko stvar povedala. Namreč strah dejansko res lahko premagate s tem, da se usmerite v delo. To je že imel, se vemo, kdo je to rekel, ampak je imel prav, ne? Arbeit macht frei, ne? Enostavno, če ste toliko zaseden, jaz vam povem, da v te dve leti pa pol nisem imela časa zadihati, kak bi šele imela čas, da bi me bilo strah v tem času. Tako da je zelo preprosta formula. Nikakor ne pustiti, da vam pride v možgane, oziroma z drugimi stvarmi nekako se posvetite drugim stvarem in to za dobro drugih, a veste, za sebe in drugih, to najbolj pomaga. Ko delate za druge, pa bom rekla še toliko bolj. Druga stvar, kar sem pa mislila reči, samo to, veliko krat kdo reče, ko kaj objavim, ja, pa strašiš, pa to ne bo, pa... Ne, ne, mi moramo biti za situacijo seznanjeni, a ne? Mi moramo vedeti, kaj je na stvari. Zdaj, kako bomo to sprejemali, je seveda naša stvar, a ne? Jaz upam, da sprejmemo odraslo, ker namen je samo to, da vemo, pri čem smo. In zdaj sem poslušala ravno včeraj, po noči sem poslušala Ernsta Wolfa, tega znanega publicista nemškega, finančnega eksperta, tudi za mednarodne trge, pa ga je vprašal, a vas kaj skrbi, nekaj v tem smislu je rekel ta moderator, glede nečesa drugega, pa je rekel, ne, veste kaj mene najbolj ta moment skrbi. Najbolj me skrbi, da bo ta vojna, ki se zdaj dogaja v Ukrajini, zašla tudi na naše področje. In zdaj to zadevo, pa res nočem strašiti, tole sem jaz slišala še iz ust nekoga, ki ga vsi zelo dobro poznate, a ne? Ki je sicer zelo, zelo optimističen na enem zoomu, ki smo ga imeli zdaj na koncu pred zaključkom tribunala in me je res presenetlo. Dejansko me je presenetlo. Tako da lahko računamo tudi s tistim. Res je, da je danes nekako papež govoril v drugi smeri, ane, da? In se malo ta narativ obrača, da pustimo ne, orožje, pa dajmo se vse za pogajalsko mizo. Ampak ta moment, vam povem, je res izredno, izredno smo na tanki črti. Levo ali desno. Je huda situacija. Tako da jaz bi naredila kar se da, kar je v vaši moči, da se nekako, če ne morete prodati stanovanje, se mogoče združite z kakšnimi ljudmi, se vem, da delajo, kupujejo zemljišča skupno in si potem tam postavljajo hiše, majhne hišice. Vem, da se to dogaja tudi pri nas. Nisem tok noter, ker imam pač svojo že, sem težila k temu že od nekdaj v naravo iti, ampak se da, a veste,
In tako kot Mateja, ti praviš, je potrebno se samo povezati. To, kar so zdaj ves čas delali, da so na stran na tak in drugačen način, ti šali, nas bo zdaj situacija prisilila, da se bomo povezali, če drugo ne. In prav je tako, ker se moramo, ker edino tako ostanemo ljudje, a ne, v svoji pravi osnovni funkciji. A ne. Če ne smo lahko, se vemo kaj, a ne, robotki. Ja, pol nismo več ljudje, ampak smo osebe. Tako, tako je. Tako je. Jaz se ti, Tjaša, najlepši zahvaljujem. Jaz bom vse, ki imate kakršne koli vprašanja, pišite mi na moj mail, na matejazlogar@gmail.com in vam bom jaz probala odgovoriti. Prosim vas za malo potrpljenja, ker jaz sem zdaj tudi zelo aktivna na njivi, zelo dobro raste, predvsem tudi plevel in je treba, ker imam vse ročno, ne uporabljam nobenih pesticidov, nimam nobenih subvencij, sem se zavestno odločila, da jih nočem, ker grem v delovanje čim bolj izven sistema, tudi to bom še naštudirala, kako se rešiti SP-ja in ostalih zadev, ampak ta trenutek je še tako, tako da vam bom odgovorila, vam bom, kar je v moji moči, na vas pa je, da začnete raziskovati. Ne? In ne ukvarjajte se s tem, ali je zemlja ravna ali je okrogla. Ukvarjajte se s tem, kako boste imeli špajze polhne, če ne zaprejo, da imate za ene pol leta rezerve, da si nakuhate kompotov, da si vložite sadje, da si posušite zelišča in čim bolj pripravite za prihajajočo jesen. Če bo, kaj bo, če ne bo, ne bo, mi bomo šli brez strahu čez zimo. To je pa bistveno. A ne? In brez tega aktivnega delovanja se bo ta strah v naše zavedanje še bolj zasidral in bomo še bolj razočarani, še težje bomo šli čez. Zato se je vedno treba pripraviti. Tako da hvala, Tjaša, da si se odzvala po vabilu. Hvala, Tiva, da sodeluješ pri temu in na svoj način s temi aplikacijami, da to sploh lahko speljemo, podpiraš. Zdaj vidite, kako mi družno sodelujemo, vsak ima nekaj, da lahko za tebe speljamo. Ja. Tako da jaz se vam vsem skupaj zahvaljujem, ker ste se odzvali po vabilu na ta Zoom. Mi bomo zdajle probali ne samo do dogodka, ampak čez celo poletje dajati vam določene informacije, se povezovali tako v živo, kot na teh spletnih platformah. Na vas pa je, da začnete prevzemati odgovornost za svoje življenje in aktivno delovati in raziskovati. In naj nobeno več ne pride na pamet, malo se bom pohecala, svojo odgovornost prelagati na druge. Toliko. Hvala lepa za nocoj. Hvala. Mateja, hvala. Tjaša, hvala. Ful sem vesela, da smo se spoznali in veselim se tega dogodka, da se vidimo 3.7. Ker si prav želim tudi jaz res ene večje spremembe in mislim, da ka nas bo več na kupu, da bomo tudi kolektivno premaknili to, kar si želimo, pa mogoče sami malo težje naredimo. Tako da, Mateja, v soboto se boš ti spet javila. Tjaša, mi se vidimo 3.7. Če je pa kakšno res vprašanje, pa lahko napišete pod ta video, ki ga bo Mateja potem dala na svoj Facebook, ga podelite s tistimi, ki jim to resonira. Tako da jaz se vam vsem zahvaljujem za lep večer. Mejte se lepo, mejte se radi, raziskujte, kdo ste, zakaj ste tukaj in kam ste namenjeni, pa kje je vaša meja in prevzemite odgovornost res za svoje življenje, ker vam bo bistveno, bistveno lažje. Tako da lahko noč vsem in se vidimo kmalu. Hvala lepa obema za povabilo. Lahko noč. Hvala tudi tebi, lahko noč. Srečno, lahko noč. Srečno.